Lešter, čestitke za tole zmago v Šentjurju, vaša ekipa ste po šokantni sredi porazu proti Zlatorogu danes odlično pobrala tukaj v Hrušici. Ja, čestitke fantom, da so se prvo psihološko pobrali, kot ste omenili. Drugo, da so sploh lahko nastopili nekateri glede na njihove težave s poškodbami na tej tekmi. Lahko jim rečem res kapo dol. Čast mi je, da lahko treniram taki fantom. Res je težka tekma, Šentjur je bil dober nasprotnik, sreča tokrat na koncu na naši strani. Mislim, da je to tudi prav glede na to, kako smo izgubili to tekmo za Torogom. Je pa res, da smo tekmo kar imeli pod nadzorom, potem pa nekako z našimi napakami, tudi ne smo izgubljeni žog pač za tako tekmo preveč, da bi bilo Šentjur, da se je priključil in še enkrat podarim na koncu, mogoče tudi z nekaj sreče, vendar se bomo zasluženi. Zdi se mi, da so vaše fantje v ključnih trenutkih imeli izredno mirno živce, ne da se mi zdi, ampak je bilo temo tako, kaj ti s prostimi meti na koncu ni bilo težav. Ja, mi smo, kot sem rekel, v bistvu veliko delali v tem, da smo se na to tekmo psihološko dobro pripravili. V bistvu to naše razočaranje jezo po porazu, po Torogu, mi smo to skušali obrniti nam v prid in mislim, da nam je to več kot dobro smo. Hvala, druga zmaga vas zdrži v boju za polfinale prvenstva. Sledita pa dva težka gostovanja. Najprej Stožica, nato Domžale. Ja, mi razmišljamo zgolj tekmo po tekmo oziroma v tem trenutku bolj profesionirati poškodbe. Potem bomo videli, da se tekmo tekmo po strašnih rezultati, če bomo še na koncu v igri za četrto mesto. Proti vaši Olimpiji, kako bo v četrtek? Zelo težka tekma, vendar enkrat smo že dokazali, da lahko igramo tudi z njimi. Na zadnji z vsemi smo bili več ali manj vegali košnice, tako da ne bomo se predali naprej. Se pa zavedamo, da je Olimpija velik favorit in